Na ritem srca 2023 se vračata glasbenika, pevka Neža Pančur Nesi in pevec, producent ter avtor Damjan Pančur. Lepo pozdravljena. Živjo. Stara znanca od prvega nastopa leta 2015, redno povezana z ritmom srca. Zakaj? Kaj vaju navdušuje pri tem festivalu? Kdo bi si mislil, ne, da že toliko časa v bistvu vsako leto prideva. Ampak enostavno energija pa Božja slava, da častimo Boga, pa isto misleči se povežemo. A ne? Absolutno. Pa čakam 10-letnico, ne? Sodelovanja na ritmu, mislim, to bo nekaj, ne? Damjan, veliko krat tudi kot avtor, aranžer drugih pesmi, se pravi zelo, zelo povezan s festivalom. Zelo povezan in tudi me veseli, da tako je, ker če kje dejansko, bom rekel, moja glasba doživi nek tak resničen vrhunec, je to definitivno ta festival. Tudi ko se nastopa, se ta občutek samo še potencira. Tako da res enkratna zadeva. No, mi smo veseli, da sta spet z nami. Lani sta svojima deklicama na festivalu zapela čudovito uspavanko Angel Varuh. Kakšen svet si želita za svoje otroke? Svet spoštovanja, realen svet, ne neko iluzijo, ki jo nekateri znajo danes kar spretno prodajati. Ampak nek realen svet, neka realna pričakovanja, spoštovanje ljudi okrog sebe in stvari. Pa seveda, zdravje itak. Zdravje na prvem mestu, če zdravja ni, potem vse ostalo, ima neke teže, ne. Pa da se bo ta najdle neko stvar, tako ka mi dva, ka nekaj rad delaš, tako da jaz rečem tudi, če boste avte šraufale, sem, da bo ta srečne. Spremljata pa vajeno glasbeno delo, mislim, prepevata. Ja, tako da Olivia, ta velika, 4 leta stara, je zadnjič prvič nastopala z nama, si tudi nisem predstavljala, da bo res šla na odr, ker tudi zdaj ni hotla nastopati. Ampak jo tudi silili nismo. Tako da je potem zraven mene zapela Olivijo, ki je njej posvečena skladba. Pol pa je še on prišel en koncert Karitas, ki smo zbirali sredstva za deklico Karolino. Potem je pa še Damjan prišel zapeti Angel Varuh in je bila toliko se uživela, da ni hotla mikrofona ati vdati. Sem mogel svojega dobiti, ja. Tako da, ja, ma, mislim, je zelo tako glasbeno, je všeč ples petje. O čem pa govori vajna letošnja nova pesem Tvoje ime je sveto? Predvsem o Jezusu, njegovemu življenju in kako se naše življenje nekako, bom rekel, sklada ali nekako poskušamo biti v smereh Jezusa. On nam je vzgled. Predvsem se mi zdi ta pesem kot naročena za ta čas, ko nekako mladi ne da bežijo od raznih duhovnih svetov, ampak nekako se ne najdejo. No? In se mi zdi ta pesem ravno čudovita, da jih nekako ozavestimo na nek način, da vendarle to, kar Jezus je predstavljal in je bil kot vzgled, da to v bistvu se še vedno vse vrti okrog tega. Še vedno smo tam, še vedno živimo nekako po njegovih načelih, ne? Oziroma se trudimo. Tako da ja, o tem nekako izražava tudi mi dva svoja čustva v tej pesmi. Da vidiš primerjavo nekje, da črpaš iz njegovega življenja, pa kakšno stvar, ki tep ne gre, probaš nekako, sej,
Jezus v bistvu tako tudi zgodovinsko velik človek, ne, je v bistvu bil čist navaden človek, ki je pač na koncu se izkazal, da je poslan od Boga. Je pač se tudi soočil s težavami, enakimi kot kukermi. Ja, pripevata, Jezus, ti si moj navdih, ne, pri katerih konkretnih stvarih v življenju črpata navdih, recimo ravno iz Jezusa, iz vere. Ja, moram reči, da v veri tako, da malo bolj premišljujeva oziroma živiva, se je to bolj zdaj zadnje čase zgodilo. Ne? Ker se mi zdi prej, ker si mlajši, niti se s tem ne ukvarjaš, ne vidiš nekak smisla oziroma vse, v sebi skos nosiš to duhovno plata, ne? Se smo vsi duhovna bitja. Ampak ja, da se pa mačkem bolj poglobiš, pa da tudi poslušaš malo bolj pridige parmaši ali pa kaj prebereš, kakšno stvar, je pa navdih tudi za pesmi, tudi za vzgojo najnih otrok, da probaš vzgajati brez kričanja, take čisto vsakdanje stvari. Tako, ja, tudi pač vse to njegovo žrtvovanje in tako naprej za nas in konc koncev potrpljenja, ne, je tisti, bom rekel, največji vodnik, vsaj pri nama, je največji vodnik potrpljenja, ker se zavedava, da če potrpljenja ne bo, potem so težave lahko veliko, veliko večje. Ne. Neža in Damjan Pančur, hvala lepa za tale pogovor, pa srečno na festivalu. Ja, hvala vam. Hvala.